No, ja, pričakovanja so, ko pred vsako tekmo, vedno gremo na zmago. Ni nobenih posebnih računic, zdaj, ker je primorski derbi. Še toliko več naboja gremo v tekmo in se pravim na zmago. Ja, prvič, da se mi zgodi, da igram proti nekdanjemu klubu. Mislim, saj sem že v Kopru igral samo bolj obrobno vlogo. Ja, nek taki občutek boljši je, tako ko se igraš proti igralcem, ki si z njimi treniral celo leto. Ma je samo pozitivno, pač ne, puno nabitostno. Ja, zdaj ko smo odigrali par taktičnih teh akcij, sem povedal eno situacijo. Zdaj vprašanje, lahko so se stvari spremenile od lani. Nekaj sem prav svetoval, zdaj vidim, da tudi trener dobro pripravljen, vedno dela video analize, tako da dosti nisem niti rabil povedati. Zdaj, to je primorski derbi že od nekdaj, ne? Zdaj, lani je bila zaradi že znane situacije še malo bolj tako, no. Zdaj, jaz s koprske strani smo vedno komaj čakali tekmo z Gorico, ne. Kar sem slišal tudi od drugih igralcev tukaj, je bilo tudi obratno, tako pač. Tako da zdaj mislim, da so stvari od lani malo bolj umirile, ma jaz mislim, da še zmeraj je prava ona energija za primorski derbi.